svet fotografije me je zaneslo zanimanje za samo digitalno fotografijo v gimnazijskih časih. Predvsem me je zanimal tehnični vidik, torej tehnologija, kaj omogoča, ne toliko fotografija kot umetniški del, ampak kasneje potem ugotoviš, da je treba oboje spoznati. Težko jo določiš, ustvarjaš svojo neko nit skozi čas, torej prepoznavnost, ki jo ima vsak fotograf. Skušam pač, da je ta nit dokaj konstantna, da ne torej iščem samega sebe predolgo, da ne bi tudi preizkušal več stilov fotografiranja. Bolj kot ne se poslužujem portretni fotografiji. To mi je tudi največje veselje. Seveda pa potem tudi kombiniram ostale zvrsti fotografije. Zelo všeč mi je tudi reportažna fotografija. Potem pa so še pač druge stvari, tudi vmes pri nekako fotografiranje porok in pa nasploh dogodkov. Osnova je vsekakor svetloba. Torej pogoji morajo biti dokaj dobri, da lahko fotografiramo, ne vem, ali z roke ali stativa. Potem pa vsekakor razpoloženje tistih, ki jih bomo fotografirali, če gre za osebe. Torej neki svetlobni pogoj, za vse ostalo se pa že da urediti. Udeleženci se bodo naučili na delavnicah predvsem, kako narediti fotografijo malo z drugačnim pristopom. Torej, preden pritisnemo na prožilec, na kaj vse moramo biti pozorni, kaj vse moramo premisliti in ne toliko osvojiti tehnično znanje, ker v tem programu ne bo niti toliko časa, da bi vse to spoznali. Bomo pa skušali povedati, na kaj je fajn biti pozorni. Ne vem, ne bi vedel. Sem bil presenečen, da je bilo večinoma punc. Presenečen sem bil na tem dejstvom, da so se odločile. Bi skorda pričakoval več moške populacije, ni nič narobe. Je pa po moje zanimanje za fotografijo z obeh strani približno enako.